Lepo pozdravljeni. Z današnjim dnem začenjajo veljati dodatni ukrepi za zajezitev širjenja novega koronavirusa. Tako bo začela veljati prepoved gibanja v nočnem času oziroma med 21. in 6. uro. S polnočjo začne veljati tudi omejitev druženja na največ 6 ljudi. Prehajanje med regijami pa ne bo več mogoče, ne glede na to, ali je ta na oranžnem ali rdečem seznamu. Izjeme od prepovedi gibanja v nočnem času so odpravljanje neposredne nevarnosti za zdravje, življenje in premoženje, prihod in odhod na delo ter izvajanje nujnih delovnih nalog ali dostop in nudenje storitev za nujne primere. Zaradi policijske ure sicer delovni čas prilagajajo tudi trgovci, ki bodo poslovalnice z današnjim dnem večinoma zapirali pred 21. uro. Poslance danes čaka obravnava predloga novele zakona o cestninjenju, ki prinaša pravno podlago za uvedbo elektronskih vinjet za osebna vozila. Novi sistem bo predvidoma deloval tako, da bodo kamere snemale registrske tablice, Darsovi nadzorni mehanizmi pa bodo bdeli nad tem, kdo je vinjeto plačal in kdo ne. Nakup bo mogoč prek aplikacije, spleta ali na bencinskih servisih. Minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec te napoveduje 1. decembra 2021. Na dnevnem redu imajo med drugim tudi predlog novega zakona o učinkoviti rabi energije, s katerim namerava vlada področje energetske učinkovitosti in učinkovite rabe energije izločiti iz energetskega zakona. Odbor Državnega zbora za finance bo danes kot zadnja od parlamentarnih delovnih teles obravnaval predlog državnega proračuna za leto 2022. V obravnavi je tudi predlog sprememb proračuna za leto 2021, ki pa ga bodo člani odbora obravnavali pozneje. Predlog obeh proračunov, ki bosta tako kot letošnji še globoko v znamenju blažitve posledic COVID-19, sta 5. oktobra poslancem na izredni seji predstavila predsednik vlade Janez Janša in finančni minister Andrej Šircelj. Kot sta dejala, za večino porabnikov prinašata več denarja, tudi zahvaljujoč evropskim sredstvom. Potem, ko bo letos primanjkljaj poskočil nad 9% BDP, se bo v prihodnjih letih postopoma zmanjševal in naj bi leta 2022 znašal 3,1% BDP. Danes in v četrtek bodo med 12. in 18. uro do 2. uri dnevno območje osrednje Slovenije in suhe krajine preletavali vojaški helikopteri in letala. Potekalo bo namreč skupno usposabljanje pilotov 14. polka vojaškega letalstva in 31. polka iz Aviana. Piloti se bodo urili v bojnih postopkih reševanja in iskanja. Načrtovano letenje bo sicer dnevno potekalo z intenzivnostjo do 2 letal in 2 helikopterjev. Skupno usposabljanje helikopterskih in letalskih posadk omogoča izmenjavo znanj in izkušenj ter optimalno uporabo sredstev, so še sporočili z obrambnega ministrstva. Zunanji minister Anže Logar bo danes v Estoniji začel turnejo po baltskih državah. V sredo bo obiskal še Latvijo, v četrtek pa Litvo. Ključni namen obiska je krepitev prijateljskih in zavezniških odnosov s temi državami, ki so v zadnjih letih zastali. V središču pogovorov bo poglabljanje političnih in gospodarskih odnosov z vsemi tremi baltskimi državami, s katerimi Slovenijo druži bistveno več, kot kaže uradni podatki, poudarjajo na zunanjem ministrstvu. Tema pogovorov bo tudi sodelovanje in usklajevanje v okviru Evropske unije in krepitev sodelovanja na multilateralni ravni ter znotraj zavezništva. Poglejmo še vreme. Danes bo po večini sončno. Jutri bo na zahodu bolj oblačno, drugod delno jasno. Pihal bo jugozahodni veter. Danes bo sprva zmerno do pretežno oblačno in po nižinah marsikje megleno. Čez dan bo po večini sončno, več oblačnosti bo ponekod v zahodni in delu osrednje Slovenije. Pihati bo začel jugozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 13 do 18 stopinj Celzija. Jutri bo predvsem na severnem primorskem in notranjskem, občasno pa tudi v delu osrednje Slovenije zmerno do pretežno oblačno, drugod bo sončno. Pihal bo okrepljen jugozahodni veter.
Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, v severni Sloveniji okoli 5, najvišje dnevne od 14 do 20 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.